To je recimo prvo predavanje, ki bomo imeli preko ali na razdalji. V tem prvem recimo predavanju bi rad se z vami pogovarjal o identiteti prostora. Zakaj identiteti prostora? Zaradi tega, ker identiteta prostora je language, ki mi moramo uporabljati v tistem trenutku, ko začnemo razmišljati o obleki naše arhitekture. Plašč je obleka, plašč je odvisen od mode, od raznih materialov in od tehnologije. V resnici plašč naših arhitektur je zelo enostavno. Je ena stena, ki ima neke določene perforacije. To se je začelo že 1000 let nazaj in se danes nadaljuje. Zelo enostavno. Razlika je samo v formi, v obliki, v dekoraciji, v barvi, v teksturi. Vse to predstavlja identiteto. Če mi znamo kot arhitekti izumiti identiteto prostora, pomeni, da smo prebrali vse tiste navodila, ki prostor nam da in nam omogoči, da lahko naredimo novo, našo, perfektno arhitekturo, usklajeno z zgodovino in ki nadaljuje zgodovino in identiteto prostora. Mesto je kompozicija različnih sten. Bom prebral ene par mojih osebnih stavkov. V različne tone in teksture z različnimi perforacijami. Stene definirajo ceste in prostor. Stene imajo duh prostora, duh naroda. Narod ima identiteto. Če narod se identificira v arhitekturo, arhitektura je izraz tega prostora. Arhitekt vemo, da zna risati. Risanje je njegova beseda. Razume pomen črte. Pozna perspektivo. Zna uporabljati barve, zna mešati barve, zna uporabljati teksture, zna izumiti teksture. Zna tehtati barvo. Pozna pomen sence. Smo žal odgovorni za vse tisto, kar se dogaja okoli nas. Ponavadi, ko stranka pokliče arhitekta, arhitekt pride takoj na lokacijo. Lokacija ima določene karakteristike. Prostor je realen in nam pokaže lastnosti materialov, barv, teksture, ki so drugačne od sosednje lokacije. Ampak zdaj je vprašanje, kje začeti, kaj narediti, kako razmišljati svobodno, kako ostati svoboden. Arhitektura mora biti trajna, ne začasna. Arhitekt mora omogočiti, da njegova arhitektura bo se dobro starala. Ko prvič stopiš v tvojo praznino, in praznina je prostor, kjer arhitekt bo postavil lastno arhitekturo, ugotoviš, da prostor govori, diha, vibrira, celo se premika. Prostor je globok. In ti si arhitekt. Vidiš tvojo slikovito arhitekturo, ki se dotika s obstoječimi elementi. Tvoja arhitektura kar naenkrat ustanovi dialog s okolico. Ti v tistem trenutku vidiš svetlobo, teksturo, sonce. Sončni žarki na teksturo sence. Stimulacije, ki poberemo mi kot arhitekti iz prostora,
kot goba. Poberemo kot goba vodo. Interpretiramo, spremenimo. In če vse ne moremo uporabiti, ma nič hudega, kolegi. Moramo pospraviti vse naše informacije in znanje v nek naš osebni predal, v omaro. Ga bomo že jutri spet uporabili. Se zgodi prav to, nekdan bomo odprli predal in bomo zagledali prav tisto, ki smo pospravili in wow, dobimo rešitev našega problema, to je to. To je naše delo, iščem stvari, utrujenost postane užitek, sanje dobijo neko obliko. Če oblika ni dosegla izraz naše misli, ma brez nobenega strahu, vržimo v koš našo prvo idejo, začnimo od nule, ker kasneje bomo bogatejši. Človek, mi, se počuti dobro tam, kjer prostor ima kontinuiteto, kjer vse je normalno brez preskokov. Mehko, normalno, dobri elementi zgrajeni ali naravni so skoraj neopazljivi, ker, kot smo videli, prijazno govorijo s okolico, klepetajo. Stara vas je sestavljena s predmeti, ki so neopazni, kadar so sami, ampak skupaj tvorijo eno močno enoto. In to se vidi. Stare vasice, kaj so? Ena močna enota, individualna hiša, nima skoraj nobenega pomena, ampak v bistvu arhitektura kot ena velika celota je vidna. Kar naenkrat ne vemo več, kako zgraditi v prostor. Ne vemo, kako ga uporabiti. Imamo paniko, ampak to je normalno. Je normalno zaradi tega, ker arhitekt si mora zamisliti tisto, kar ne obstaja. Arhitekt je en rafiniran krojač, ki mora razumeti stranko, da lahko dobro odloči za blago in obleče perfektno stranko, ki ima pred sabo. Arhitekt je pes za tartufe, mora imeti nos, išče globoko v zemljo in treba, in skoraj nujno, imeti umazane roke in nohte, ker v zemljo iščeš. Ure in ure hodi arhitekt naokoli, da prepozna vonje, kraja in barve dežele, da razume svetlobo in senco. Hodi v nočni tišini, da vidi tisto, kar dan nam ne more dati. Profesor Ravnikar, na primer, v Ljubljani to je predaval. In je rekel vedno, hodim v tistem trenutku, ko nobeden lahko moti moje misli. Francozi imenujejo to flaner. Hoditi, spoznati, brez cilja. Končno, torej arhitekt, razume kraj. Torej, razumeš kraj in pomeni kraj, da si noter. Si noter v zgodovini, v obstoječe. In če si notri, pomeni, da smo del tega prostora. In če nam uspe, smo tudi duh tega prostora.
To pomeni, da če smo to prebrali, ne moremo s našo architetturo kopirati, ker smo sposobni narediti veliko in veliko več. Lahko bi trdil celo, da če razumemo prostor in če vse njene karakteristike reinterpretiramo, tam, v tistem prostoru, lahko postavimo nekaj, ki bo skoraj neopazno, nobena imitacija. Nekaj, ki bo esaktno, rafinirano, ki bo prava poezija, ki bo skoraj nek novi language. Paul Valéry v knjigi Eupalino pravi: ko boste dosegli tisto točko vaše umetnosti, boste slišali, kako ptice pojejo. Vse to postane arhitektura. Vse to je arhitektura, je prostor. Spremeniti moramo tiste luknje, tiste stebre, tiste arkade, sence, tiste sekvence. Razkrijemo torej barvo kraja, razkrijemo teksturo materiala, luči in sence. Ampak moramo tudi se vprašati, kaj želimo doseči, za koga. Zakaj? In ne smemo nikoli pozabiti na duh kraja, na moč kraja, na našo moč, na našo fantazijo. Lahko pozabimo na arhitekturni spomenik in na internacionalizacijo. Internacionalizacijo lahko pozabimo. V teh letih sem opazil kaj, da neki predlogi so preveč preprosti in zaradi tega se ne vidijo. In ker se ne vidijo, se ne smejo uresničati. Da imamo večkrat neke sogovornike, ki ne znajo gledati daleč. Da imamo omejene ljudi na preveč pomembnih položajih. Ampak mi lahko še vedno sanjamo in nobeden nam ne bo omogočil, da uresničimo naše sanje. In tukaj je naša moč. Duh, znati prebrati duh, iskati duh, biti pes za tartufe, si umaziti roke, imeti umazane roke, zato ker smo globoko iskali v zgodovino in v zemlji in ko smo nekaj dobili, to začeti spremeniti. Z nekimi novimi idejami, brez izgubiti staro pot. Zaradi tega, ker samo tako lahko bomo uresničili naše sanje. Hvala.